Evo, Luka, lanski zmagovalec. Daj kaj še na svet tekmovalcem v nedeljo, kako se naj lotijo te trase. Ja, po mojem, da mora iti vsak primerno svoje zmogljivosti, drugače pa itak, full gas tekma je relativno kratka, tako da nič se šparati, pa da te vse od tebe, da padete čez cilj.